Ne, nimam pripravljenega B plana zaradi tega, ker bom rekla, kot sem rekla uvodoma, vodim resnično izjemen kolektiv, zelo dobro se počutim med njimi, izredno so strokovni, izredno so profesionalni, izredno dobre storitve za naše občane in občanke nudijo in za njih se je vredno boriti. Zaenkrat ni nobene na vidiku.